trešte zdaj. Pozdravljeni, spet smo z vami v tej mini seriji poslikava obraza za najmlajše. In danes je spet z nami Neva Šušmer. Zdravo! Kaj bomo delili zdaj, Neva? Danes bomo naredili pirata. Pirata! Pirata za fantka, ali pa punčka, tisti, ki želi nahor pirat. In zdaj gremo kar k delu. Mi smo bili ful fajn. Ja, tako da smo pripravljeni za pusta, hrusta. Točno. Čau, se vidimo naslednjič. Čau.